se llegó, las personales tampoco diciamo pravio tudi spremenjevalci mora biti enkrat spremenjeni, tudi tisti, ki tepe, mora biti enkrat tepeni in tudi tisti, ki so pripeljali k nam 10 oziroma 20 obleko in še več jih je bilo, ker je bilo nekaj ja, več, morajo priti do besede in Nina Kokl je bila vse skozi v ozadju kot organizatorka in v resnici pa je ena od lepih glasov slovenske literature in smo rekli, kaj bi bilo, če nje ne bi bilo. Tako da naj bo danes ona tukaj in pa Zupančeva in ostali tandemu predstavlja Nino Kokl. Izvolite. Hvala. Za začetek kar nekaj izpod peresa Nine Kokl. Nekega dne se je v igri skrila v omaro. Tam je zagledala zaveso. Odgrnila jo je in vstopila v pravljico. V pravljici je bila princesa. V prelepem gradu iz dragulja, v širnem vrtu s potočki, cvetlicami in pisanimi pticami. Bila je kakor vila, imela je čarobne moči. Tudi v pravljici so jo imeli radi. Ko je odrasla, je postala kraljica. In ker je bila tako čudovita in posebna, so jo ljudje imenovali kraljica Sončnica. Bila je kraljica cele dežele. Tam so vsi imeli vse, kar so potrebovali in vsi otroci so bili srečni. Veliko so peli in plesali in se vrteli na velikih rdečih vrtiljakih in ona je bila kakor sončnica. Svoj obraz je vedno obračala proti rumenemu soncu, ki je vsak dan pomežiknilo in ji prinašalo srečo, njej in celemu njenemu kraljestvu. Nina, začela sem z odlomkom iz tvoje zadnje slikanice. Nina Kokl, kot veste, je intenzivno piše tako za otroke, kot tudi za odrasle. In trenutno imaš par slikanic, ki je namenjen deklicam in dečkom. Te dve slikanice sem izdala pri mariborski založbi Pivec v sodelovanju z mojim prijateljem Markom Ropom, ki je sicer tudi pisatelj, pesnik, ampak tudi čudovit ilustrator. V bistvu mi je pa všeč, da si je Klavdija pravzaprav izbrala prav ta del. Govori namreč o deklici, ki pa živi to svoje rano otroštvo in potem dobi pošto, da bo šla v šolo. Kako je, ko kraljica Sončnica dobi pošto in se v bistvu poslovi od svojega ranega otroštva, katerega simbolno je bilo opisano v tem odlomku, ki ga je Klavdija prebrala in na plakatu, ki bo promoviral te dve knjigi, sem želela je pač imeti slogan in vsi otroci so bili srečni, ker namreč verjamem v utopije in verjamem pač v to, kakor smo s Klavdijo dali naslov, da pač sanje ne umrejo. To se mi zdi odlično izbran odlomek. No, meni se je zdelo zanimivo predvsem zaradi tega, ker se bova sprehodila skozi nekaj tvojih del, ki so sicer ravno tako poetična, ampak so namenjena odraslim. Pa se mi zdi zanimivo, da pravzaprav v svojem slogu ne delaš razlike med literaturo, ki jo namenjaš odraslim in med literaturo, ki jo pišeš za otroke. Eden tvojih motivov tako v literaturi za odrasle, kot tudi v literaturi za otroke, je minevanje. Za svojo slikanico, ki se ukvarja z pravzaprav smrtjo, deček v Vilanu Blaku si celo dobila nagrado. Se ti zdi, da je vsaka tema primerna za vsakoga? Absolutno da. Kakor pravijo igravci, ne, recimo igravka, ne vem, Maja Martina Mrljak je po erotični sceni v filmu rekla, jaz sem igravka, zatorej moram biti vse, ne. In jaz sem torej pisateljica, zato moram pisati o vsem, kar je na tem svetu in tudi tist, česar ni pa je.
česar mi pa ustvariš ti. Tako. Zdaj, če pogledamo, uspela si pravzaprav priti na literarno sceno z svojim prvencem Milovanje skozi velika vrata. To Milovanje, roman, za katerega ste verjetno slišali, mnogi ste ga prebrali, zdaj je že kar nekaj časa minilo od njegove izide. Šlo je leto 1998 in za prvenec je dobila nagrado. Ja, in nominacijo za Kresnik, ampak takrat moram povedati, takrat so bili drugi časi. Takrat je zelo malo knjig izhajalo. Takrat se je pravzaprav za vsako knjigo, ki je šla, se je nekako vedlo. Zdaj nimam številko produkcij knjig, ampak če samo govorim o tem duhu časa, ne, vsi so vedeli, da sem jaz to knjigo izdala. Ko sem pred leti izdala Poletje s klovnom pri isti založbi in upam si trdi, da je boljše kot Milovanje, sploh nihče ne ve, da ta knjiga obstaja. Zdaj enostavno taka masovna produkcija, da se popolnoma izgubiš s svojimi knjigami. Pa se ti zdi, da to vpliva na te pri tvojem ustvarjanju? Ne. Milovanje si se lotila teme, ki je pravzaprav tudi ena od tistih bolj obrobnih, namreč zapiranje v svoj svet, pravzaprav psihoza. Opisala si jo pa na zelo poetičen način. Ja, opisala sem ta, mene zanimajo ta zelo ta stanja duha, ne, ta mejna stanja. In takrat je v bistvu, v tej knjigi se je tudi zato veliko govorilo, ker sem načela temo, ki je majčkan tabu, ne, pač tema duševne bolezni. Zdaj to temo gledam čist v mogoče še bolj širokem konceptu, ne, še bolj v širokem planu. Da je pač tako, kot sem rekla, to pač ena tema, ki je pač, katera v sebi nedri veliko poetiko in veliko lepoto in veliko estetiko. Za Milovanje si želiš, da bi se enkrat v prihodnosti prenesel na film? Absolutno da. Celo tebi želica. Znaš koga, ki bi mi pomagal, da bi se scenarij. No, zdaj da ti povem, da se nismo videli, v soboto sem začela pisati scenarij, veš? Za film, ja. No, torej, ja. Milovanje po koliko 15-ih letih. Ja, ja. Upanjo ga bomo lahko gledali tudi na filmu. Mislim, da bo zelo zanimivo za večino bralcev videti pravzaprav neko vizualizacijo tvojih del, ker uporabljaš, vsi govorijo o tebi kot o pisateljci, ki v Sloveniji nekako odpira vrata magičnemu realizmu. Pa čeprav smo zelo daleč od Južne Amerike. Po drugi strani uporabljaš motive iz pravljic. Večina tvojih likov pravzaprav nima imen, osebnih imen, kot jih poznamo, ampak so opisna imena. So ti pravljice bližje kot recimo veliki magični realisti? Mene predvsem zanimajo arhetipi. Recimo, ne? To v bistvu me zanimaš prijatelj, však kaj imaš s temi arhetipi, ne? Ker sem to knjigo Ta zadnjo slamnata dežela celo naslovila Arhetipski fragmenti iz življenja pod edinim soncem. Jaz sem namreč, stalno sem v tem čudenju velike skrivnosti. Jaz se neprestano vprašujem po teh poslednjih vprašanjih, ne? Čeprav ono pravi, ne smeš preveč razmišljati. Jaz čist preveč razmišljam, ne? Jaz absolutno preveč razmišljam in absolutno ves čas razmišljam o veliki skrivnosti in v tem žarenju, v tej svetlobi, ki se v bistvu širi, bi rekla, iz robov naših zaznav, ne, se kot najbolj lepi liki za moj pač svet oglaša arhetipi. Sin, mati, brat, bolečina, smrt, življenje. To so te najmočnejše teme, zato tudi moji liki v bistvu sploh ne potrebujejo imen, ampak recimo, ko rečem recimo Silak, to je ime, ne, liku v knjigi, ampak on je Silak kot arhetip, kot karakter recimo, ne. Nekateri zelo delam s temi arhetipi, ker me enostavno me privlačijo, prav sevajo, ne, privlačijo me z nevredno to lepoto in to fundamentalnostjo in to v bistvu svetlobo z roba sveta, ne.
To pomeni, da pravzaprav svoje like poimenuješ kot usoda. Kot usoda, ja, kot arhetip. Ne? Kot arhetip, zapravo, mi določa usoda. Ja, tako, ja. Kot je rekel že Aristotel v Etiki. A tako je rekel. Klavija, kar se ime zbere, kot jaz povedam. Ja, videli smo tandem tudi zaradi tega, ker mi napiše in jaz zelo veliko berem. Ne? Tako da se eno pri drugo na vsake pol časa reče, joj, spet si prebrala toliko in toliko knjig, ampak jaz sem pa napisala zdaj par fragmentov in moram reči, da zelo zavidam za ta dar. Če nadaljujeva, omenila si arhetipe. Ali se ti arhetipi pri tebi pojavljajo, kar tako, kot si rekla, iz roba te zaznave, ali jih prepoznavaš tudi po svojem vsakdaniku? Jih prepoznavam, ne? In kot rečeno privlačijo me. Ne? Tudi nisem tako okultna, naprimer. Ne? Govorimo o tej veliki skrivnosti, o tem čudenju, o tem robu sveta, ampak nisem pa okultna tem. Ne? Ne hodim v polbe državav, da zbiram fižolčko ali kaj že, ne? Tako naprej. Ampak... Ukvarjaš se za kakšnimi velikimi religijskimi sistemi? Ne, tudi nisem religiozna. Mene v bistvu zanima bistvo. Ne? Jaz vsaki stvari poskušam najti to njeno bistvo, ta njeno bistvo, temelj, ta njen arhetip. Ne? In tudi zato ljudi mogoče ne, ozaznavam. Zato je bila, naprimer, zato so zame te stvari tako usodne. Ne? Zato me je tako močno zaznamovala očetova smrt, naprimer. Ne? Zato me te stvari tako močno zaznamujejo. Ne? Ker v njih enostavno, kot rečeno, me s tem sevanjem pravobitnosti absolutno privlačijo. Omenila si smrt očeta. Kaj se ti zdi, da se ti potem, katera delček skrivnosti se ti je razkril? Razkril se me kaj po milost. Namreč jaz sem, ko sem napisala milovanje, sem veliko govorila o milosti in ko sem hodila, takrat sem ogromno hodila po literarnih večerih in ljudje so me stalno spraševali, kaj je to milost. Ne? In sem blefirala, ne? Nisem vedela, ne? Zdaj pa vem. Ne? Lahko se je zapisam tudi v slamnati deželi, samo ne vem, na kateri strani. Ja. To sem pisala takrat, ko je oče umrl in on je v Škofji Loki. Smo živeli in jaz sicer živim v Ljubljani in sem prišla za pač ta čas, ker je on nepričakovano umrl, za čas pogreba v Škofjo Loko. In sem cele dneve sedela v lokalu in sem pač pisala jokala, pila kavo in pisala slamnato deželo. Čekaj sem imam. Sestri na gorje, probar, prerabana, zavetje žalosti. Bila sem v zavetju žalosti. Ampak si žalost občutila kot zavetje? Tako, ja. Ne kot neko veliko bolečino, preznino. Kot zavetje, ja. Muž, prijateljica, čipkasna hiša, lepa kača, trije smehljaji, ljubimec, sreča. Zdaj razmišljam, da bi svoje zadnje knjige dala naslov Sreča. Iz zadnje knjige bomo potem še. Potem naslednji, še te, ki še ne nastaje. Mama sabo eno, ki še ni šla, potem pa še ena bo, ne, ki bo pa naslov Sreča. Upam, da mi bo uspelo, kljub globokim melanholijam to. Zanimivo, da se tudi tvoje naslovi v bistvu daljšajo, knjige se pa krajšajo, ne? Milovanje, ena beseda Sviloprejka, ena beseda, to sta knjigi, ki sta imeli tam okrog 200 strani, in tem poletje Sklonom, že daljši naslov, ampak že malce fragmentirano, krajše, v bistvu na neki način skoraj kroki, ne moramo reči, da so to črtice, težko je pa reči, da je to že poezija. In potem v bistvu slamnata dežela, ki ima izredno dolg podnaslov še. In zdaj nova knjiga, ki nastaja, ima tudi v bistvu. Ja, enostavno, ne vem, mi pravijo, joj, ti si včas tako super pisala, zdaj pa sam še te fragmente pišeš, ki je vsak stavek kot vojni espresso, premočan definitivno, ne. Ampak jaz vam žal moram povedati, da bojo še krajše. Še krajše, ker prav to, ker skušam priti do bistva, ne. To
To pomeni, da več, ko razmišljaš, ja, in enostavno do konca spolirati, ne, te ideje, te misli. Ne. Ne, tako kot bi nekako zelo, zelo, zelo mikroskopsko tanko nitko plet v čipko. Ne. In zato pač nisem, niti si ne želim več pisati teh 200 strani dolgih knjig. Ne. Vsaj za enkrat, ko kaže. Milost. Milost je, da ti je dano živeti najsilnejšo bolečino, tisto, ki je zrasla iz najčistejše lepote, največje radosti, iz goreče ljubezni. Preden, ko so v bistvu se dogovarjali o odlomkih, sem ti predlagala dva odlomka, ki sta oba v bistvu odlomka smrti oziroma pogreba, ampak tega pa nisva naše. V tvojih delih v bistvu smrt ni mračna, niti ni povezana z neko bolečino, z neko zarezo, ampak je bolj neke vrste odhod v nekaj drugega. Ne? Zdaj, ne da bi načrtovala samomor, ampak dejstvo je, da je smrt v slamnati deželi vrhunec knjige. Ne? To je najlepši v bistvu vrhunec, ja? Največje doživetje te glavne junakinje, ne? In celega tega njenega sveta, ne? ki se strne potem v ta odlom, ko se ona v bistvu. Slamnata dežela je tudi v bistvu ime, ki si ga dala vašemu ranču, ne, kjer ste kot družina priživljali precej skupnega družinskega časa, ravno z očetom. Tudi na plakatu si uporabila oziroma dala svojo intimno fotografijo sebe z sosedovim fantkom. Ki je hodil, Vinko je hodil posebno šolo in je bil edini fantek v celem tem področju, kjer smo mi pač imeli ta ranč. In on je hodil po me z osličkom. In je prišel in me je naložil na osličko in sem jaz pogorbila in me je vozil cel dan bolj s tem osličkom. In plakacija Slavna to deželo je Nina na osličku in Vinko pred osličkom, ki je in me je pelo s temi velikimi očali, s temi gumijastimi grdimi škornji, te plastični trenerki. Ampak to je bila v bistvu Slavna to deželo. Ampak ti pa želiš na tem osličku in si vsa zadovoljna, ne? Ja, to je bilo otroštvo. Ne? Se ti zdi, da si veliko stvari iz slavnate dežele prenesla tudi v bistvu ja, v to knjigo? To so tudi ta razmišljanja, ne, v bistvu otroštvo. Ne? Spet smo tle pri arhetipih, ker otrok je arhetip. Ne? In tukaj potem pridem tudi do nekih spoznanj, v bistvu, ki sem jih nekje noter strnila tudi do stavku, da ti nihče ne more vzeti tega, da si bil nekoč otrok. Ne? Da v bistvu to, kar je ona imela tam, ko so bili vsi otroci srečni, ne, iz tega se potem napajaš, ne, iz te lepote, iz tega žarenja, iz teh gumijastih škornov, iz tega osličko, iz teh velikih očal, iz tega ekscentričnega očeta se potem v bistvu napaja, ampak mislim, da se vsi napajamo v teh spominih ranega otroštva. Se ti zdi, da po otroštvu v bistvu ni več zanimivih stvari v življenju? Ne, absolutno so. So. Ampak ta, v bistvu, ta, bom rekla, pojme, ta sončen, ja, tako je napisala ena, lepota sončnega spomina. V bistvu, ta sončen spomin, ne, tega, to ti ostane, tega ti ne more vzeti. Ne. Tudi, ko si star 41 let in hodeš v pisarno službo. Se pravi, imaš rajši vzhode kot sončne zahode. Ja. Absolutno. Mogoče bi še ta odlom, ki smo ga zbrali, iz slamnate dežele, ki je tudi v bistvu smrt, ne, kot ti praviš, vrhunc glavne junakinje, tako rekoč vrhunc njenega življenja. Ne? In vrhunc knjige. In vrhunec knjige. Samo to mogoče, da še povem, da gre, govori o ženski, glavne junakinje je ožganja ženska, ki ima na vratu ožganino in jo skriva. Ne? Ona ima to ruto in to žganino svojo vašče skriva. Ne? In potem taka hodi naokrog po tej slamnati deželi. In to je v bistvu, to potovanje je potovanje k ljudem. Ne?
to je knjiga filantropije. Ona z vsakim od teh ljudi, ki jih sreča v tej slamnati deželi, splete en tak poseben odnos. Ne? In, in to je vse, ti odnosi so ful lepi, ne? Tako rečeno. In potem vse do konca, ne? Ko se pa pač zgodi pa ljudstvo, ne? Tako pridejo vsi te ljudje, ki jih je ona srečala. Bila je še v svoji hiši, ko so začeli prihajati. Za zaveso je bila, ker tabor v gozdu se je poklonil cvetlici. Prva je prišla karavana. Cirkuške opice v svečanih vijoličnih sukničih so tokle načinile. Za karavano so prišli vsi, vsi. Starček železniške postaje, ki je v rokah nosil žogo, prijateljica kot nekoč. Divina ni pela in naricalka ni okala. Nik je prinesel jagode, moški v škornjih, polno naročje punč s krvinastnimi smehljaji in našminkanimi lički. S polnimi rokami so prihajali. Ciganski kralj je prinesel zlat šah. Spiridon je šobil ustnice v poljub in na rami dimnega moža je cvrkotala ptičica. Zaz je prinesla svoj zadnji srebrn las. Ženski s klobuki, zadnje darilo iz slikovite starinarnice, v kateri je dišalo posevki. Pastir je prinesel jagne, starčki bombone v polivinilasti vrečki. Najlepša starka pa je bila lepa kača. Tudi v tej uri jo je razumela. Prišla je deklica, z očmi jo iskala v gruči njo, ki je bila iz zlata, tudi za njo iz zlata, za vedno, nista se ozrli. In ljubimec, vrani moški, nihče ga ni opazil, ko je vzravnano ostal na horizontu. Na horizontu vsega, kar se je vnovič belilo, kakor možnost. Prišel je s prasketajočimi iskrami ognjemetov, z njim otroci, ki niso nikoli odrasli, in so v žepih zanje nosili steklene kamenčke z lestenca. Tudi dobri ljudje so prišli, čeprav so bili že stari in bolni, vsi so prišli. Akrobat ni prišel, le pastirno cvetje se je usipalo. Prišli so peš ljudje, z vozovi, nekaj časa je milo deževalo, potem je curljala oranžada sonca, vsega je bilo, dolgo so hodili k njej, prišli so čez travnik življenja, čez bistro živo reko, ob kateri so bili skupaj sanjali sanje, za katere ni bilo več pomembno, ali so se uresničili ali ne. Kot ni bilo pomembno, ali je noč, ali je dan, ali bo še kdaj prišlo poletje. Ljubezen pa je kipela zanesljiva. Beli konj se je dvignil njen žar, v žar največje skrivnosti, prebrila se je njegova imaginarna griba. Pridne je stopila pred vse ljudi, pod cvitke in vijuge žičk, ki so bile nekoč lestenec, odmaknila ruto, da bi naposled pokazala ožganino. Saj so jo ljubili in ona njih, pa je ni bilo. Nije bilo več ožganine. Samo berač je sedel na strehi vseh hiš in jokal. In jokal je kit v morju. Imela je moči le še za eno. In to je bilo dovolj, da je njim vsem tedaj izrekla tisto edino. Lepo je bilo živeti z vami. V vetru še plešen je slavnik. Otroci v soncu tečejo za njim. V trenutku smrti v bistvu so otroci tisti, ki ponesejo življenje naprej. In v vseh tvojih knjigah se vedno pojavljajo otroci, ki niso sentimentalni, ki niso pravzaprav mali nučibuci otroci, ampak so semena prihodnosti. Iz njih bodo zrasli naslednji junaki. Ja, jaz otroke dojemam kot občestvo in zame so otroci sveti. In zelo si želim, da bi kdaj stekla za mojim slavnikom. Že prej? Ja.
Zato si tudi v bistvu napisala ti dve kraljico sončnice in kraljico sončnico in sončnega kralja, ki pravzaprav nagovarja ta res dečke, deklice posebej. Se ti zdi, da je to pomembno za otroke, da se počutijo v knjigi doma? Ne vem, konkretno pri teh dveh slikanicah sem jaz pač zraven je še pismo, ne. Vsaka, to je v bistvu darilna knjiga za prvi šolski dan, ne. In potem smo naredili tako, da je vsakem pismu kuverta in noter je posvetilo, ne. Tako je dragi, potem je črta, da pač napišejo, ne, kako je ime. Vsi mi, ki te imamo radi, ti danes želimo vse najlepše. In ko boš šel v šolo, in ko se boš prvič zaljubil, in ko boš odrasel, nikoli ne pozabi, da si kralj, sončni kralj. Pa pa spet črta in pisateljica Nina Kokelj. To je mi všeč, da je pisateljica Nina Kokelj. Piše za prvi šolski dan. Mislim, to sem jim hotela povedati. Ne. Imam to neko, vse verjetno je zelo patetično in zelo narobe, ampak jaz imam stalno ta nek občutek, da z literaturo nekaj daješ. Ne. In tudi imam zdaj ta občutek, kako sem, ne vem, kaj tim otrokom dala. Ne. Ko sem te dve knjige napisala in to sporočam pač v tem. Ampak vem, da imaš doma tudi povratno, da so ti pač otroci napisali eno pismo, ko si bila enkrat na obisku. Ja, ne, super. Ja. Draga pisateljica, hvala vam, ker ste nas obiskali v šoli. Bilo je zelo lepo. Otroci drugega A in drugega B razreda. To je najlepše pismo, da se ga že meni prejde. Se pravi, si na nek način jim odgovorila v, ja, v njihovem, ja, slogu, ja, na njihov način. In tudi tako je v tem pismu, da je za otroke drugega razreda zelo grdo napisano. Ne? Mi se lahko tem, ampak enostavno sem laganjena in sem si iz tega dala delati vizitke. Tako da imam, tako imam to pismo, zadnjo pa svojo številko, pa številko mobitela, pa imajo naslov. Pa ne. Ja. Kot pisateljica, ker so te tako prepoznali otroci, ne? Ja, na obisku sem bila pri njih, sem imela neko literarno urico in čez kakšen teden sem dobila v nabiralnik to pismo. Od otrok iz drugega A in drugega B razreda. Niso bile lisbice priložene? Ne, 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 samo pismo. Pismo, ne? Samo to je pisateljica, ne? Tako. Če bi bila ilustratorka, bi ti vredno narisal kaj. Ja, mogoče. Mogoče, ne. Poleg otrok je ena rdeča nit v tvojih delih tudi v bistvu sled gledališča, cirkusa in popotnikov razno raznih. Se ti zdi, da v tej, v tem vsakdanu, kjer iščeš arhetipe, da so ravno popotniki pa gledališčniki tisti, ki nosijo drugo modrost? Ja, oni so v bistvu, mene blazno to privlače, ne, ta potovanje, daljave. Jaz sem šla pri 15 letih na štop po celi Turčiji, do Irijanske meje, ne, pri 18 sem šla sama v Izrael z ladjo, ne. Jaz sem bila popolnoma obsedena s tem potepuštvom, jaz sem cele dneve se ukvarjala samo za eno stvarjo, da sem pisala vsa mesta in vse države, ki jih še moram obiskati. Zdaj sem se nekoliko pomirila, kar se tega tiče. Zdaj pač to, seveda, ja, karavana, ne, to, da odideš in se nikoli ne vrneš, ne, to, ta fluid, ne, ta zračnost in potem te barve, ne, recimo sveta gledališča in tako naprej. In, zelo me inspirirala v dežel Makedonija, ne, ki se stilo prej, ka pravzaprav v Makedoniji je njena duhovna domovina, ne, Makedonija. Tako da ja, ni ga čez potovanje, ni ga čez popotnike. Ampak v bistvu potovanje je lahko tudi samo v glavi. Tako ja. Saj zdaj se bolj malo premikam, ne fizično, ampak še vedno zelo. Je pa vedno več v tvojih delih likov, ki potujejo, mornar,
krliki, mislim, akrobat. Ja, ja, stalno morajo biti. Morajo potovati. Morajo, absolutno morajo. Potujejo po morju, potujejo v bistvu v tuje dežele, prihajajo iz tujih dežel, ne, recimo divina v slamnati deželi se vedno vrača in vsakič je drugačna. Pa se ti zdi, da te tuje dežele nastopajo potem tudi v tvojih zgodbah ali samo koščki spomina? Koščki, ja, spomina. Pa ta hrepot, mogoče ni to te tuje dežele, ampak ta v bistvu hrepenenje po daljavah, ne, ta v bistvu želja, ta nemir tudi na trenutke, ne, ta bolesten nemir, da bi šel, ne, ta želja po spremembi, po drugih barvah in to v bistvu te vizije in to hrepenenje po... To ni samo hrepenenje, da bi se vsedel v Ioni se odpeljal v Nudeli, ne? Ja, to niso tri sestri, ki hrepenijo po Moskvi, ne? Pa v Ameriki vsakič nekdo vpraša, zakaj ne kupijo karte, pa se tja odpeljajo, ne? Ja, tako je. Američani verjetno to gledajo drugače. Pri nas pa je jasno, da ta Moskva ni povezana samo z... Ja. Z karto za vlak, ali... Ja, to so ta potovanja v bistvu, ne, to... Ne, ta eter, ta pretočnost, te zgodbe pravzaprav, ne? So to tudi v bistvu izmišljeni kraji. Gre za dežele, po katerih hrepenimo in v katere boljš, da ne gremo, ne? Kot je recimo, ja. Ne vem, Jung, ki je prepričan, da ne smejo v Italijo, ker se mu je zdelo, da bi pač to... To pa zanimivo, da si umela, ne? Ker sem pa znač imela ravno eno tako podobno misel, ki bi lahko na to navezala. Namreč, ko poznate ta občutek, kot je nekaj tako lepo, da moraš stran pogledati. Da v bistvu, hotla sem si ogledati najlepši film, kaj sem jih daj videla, Fellinijevo La Strada. In sceno, ko Giulietta Massima pač pleše sredi vasi. In nisem, to je zame tako lepo, da nisem mogla, da sem stran pogledala. Ne. In mogoče je podobno s temi deželami. Ne. Ker so tako lepe in si jih tako zaželiš, ne, da nočeš jih tja, ne. Da se obrneš stran in kupeš karto za drugo deželo. Ali pa ostaneš, ne, in si kupeš, ne vem, da je bilo si plače za brlog. V katerem potem pišeš o tej deželi. Ja, verjetno je ta skrivnostnost, čeprav se trudiš, kot si rekla, razkriti temeljne skrivnosti, ja, se jo ostaja, ne, še velike skrivnosti še ni nihče razrešil in tudi jaz jo ne bom, ne, samo bom pa v njenem sivu poskusila še te lepne napisati, ne. Govorila si, omenila si sviloprejko, ki se dogaja v Makedoniji. Makedonija v bistvu je v našem področju, bom rekla, še vedno prisotna, pač kot del naše bivše skupne države, kot srce Balkana. Ti je blizu tudi Balkan. Konc konca sem 13 let bila srbska snaja. Imela sem fanta, ki je bil Srb in sem z njegovimi starši in njim pa živela v enem delu Ljubljane, ki se imenuje ulica Franca Mlakarja, ker pa je tam toliko južnjakov, smo živeli na ulici Franca Bosanca in bilo je super. Ampak si bilo prej, ki nisi pisala v Makedoniji? Na ulici Franca Bosanca. Se pravi? Potem, ko sem se vrnila iz Makedonije, kamor sem v mene še parkrat skočila. No, z Makedonijo te povezuje še ena v bistvu plat tvojega delovanja, poleg pisanja in, kot si že omenila, službovanja na Društvu slovenskih pisateljev. Si lansko leto tudi napisala spremno besedo v fotografski razstavi. S prijateljem iz Makedonije, fotografom in režiserjem Vanotijem, njemu ime Vanjo Ivanov, pa vsi v Radovišu, kjer on živi, in v mojhne mestece, ga imenuje Vanoti. Ima tudi pisarno, ki se imenuje Vanoti Star Production. Sicer nima dela in se mu slika po roke. Ne. Skratka, no, mi da sem se šla parkrat potepati v zelo zanimivo pokrajino Marijovo, ki so jo zapustili, to je na meji z Albanijo,
kjer so vsi ljudje mladi odšli v službe, v Skopje, v Ohrid in še dlje in še z ljužo in tako. In so ostale samo stare razpadajoče hiše in stari ljudje. In sva dala naslov, razstavila sva 30 portretov starčkov in sva dala nastavila sto Marijevo The Land of the Old People, Marijevo dežela starcev. In on je pač prispeval te fotografije, jaz sem pa v sodelovanju z dvema prijateljema napisala pač komentarje. Ja, v bistvu tekste, ne, prav vsaki sliki posebno pesem, poseben komentar. Mislim, da sem enega od teh zasledila tudi med fragmenti tvoje nove knjige. Tako je. Se pravi, tudi večkrat uporabiš isti motiv, celo iste tekste. Ja, ja, stalno to kuham, prepletam, štrikam. Recikliraš. Recikliram. Vse ponavljam. Dolgočasno se že. To, da se ponavljaš, je verjetno že kdo opazil, da si dolgočasna, pa še ni noben kritik. V glavnem ti očitajo, da si nerazumljiva. Ja. Pa seveda se ne boš prilagajala zdaj dnevni kritiki, ne? Ne, ti si absolutno ustraješ na tem, manj besed je jasna misel. Ja, čim bolj očiščena, ne? Prav spopolirana, ne? Kot bi, ja, kot bi skušal res, ne vem, Bruce Diamant. Ja, recimo, ne? Včasih si primerjala svoje pisanje z štrikanjem. In tkanjem preprog. Tkanjem, se pravi, drobne niti, zelo potrpežljivo delo, struktura, ki je zelo krhka. Zdaj si v drugem rokodelskem besednjaku. Ja, probaš. Pravilno. Mogoče bi pa zdaj kakšne odlomke iz tvoje nove knjige, ki še ni knjiga, piši mi, ko ti bo najlepše. Ne, kot so prej omenila, milovanje, sviloprejka, poletje s klovnom, slavnata dežela in piši mi, ko ti bo najlepše. Lahko razložiš, odkje ti ta naslov? To mi je enkrat zaželela ena prijateljica, tako čisto slučajno, ko sem se odpravljala v Sarajevo in mi je napisala pač Mej se lepo, uživa in mi piši, ko ti bo najlepše. In ta stavk se zdi meni fenomenalno. To je podoben enemu ljudskemu pregovoru, da pravi prijatelji so tisti, s katerimi se lahko smiriš. Ja, tako. In v bistvu največ, ne, to v tej knjigi raziskujem v bistvu vprašanje praznin. In vprašanje odsotnosti in jalovosti. In vsega tega, ne, in kako se v vsem tem, kako se v popolni praznini pojavi v bistvu največja polnost, ne, in kako se v največji bolečini pojavi največja radost. In kako se v bistvu, tukaj, če lahko preberem, ko v bistvu tak dan, kako, ne, da nekomu piši mi, ko ti bo najlepše, ti želiš nekomu, ne, ki ga ljubiš tako močno, da pozabiš nase. In to, ko nekoga ljubiš tako močno, da ne želiš ničesar nazaj in tistemu, ki ga tisti čas tako močno ljubiš, želiš, da tudi sam tako ljubi in je ljubljen in veš, da tega ne bo delil s teboj. Se ta je popolna svoboda, ne. In znotraj tega, da ti nekomu rečeš, piši mi, ko ti bo najlepše, to je popolno v bistvu neposesivno. To je popolna ljubezen, ker je v bistvu neskrita ta največja svoboda in tudi pripravljenost na to, da si sam. Milovanje je govorilo o samoti, ne? Zdaj se spet vrtiš na, v bistvu, iz druge točke, govorimo o praznini, ne? Praznini, ja. Je nekako bolj izoliranost posameznika, praznina je vreten širša. Širša, ja. Govorimo o prazni skupnosti, ni več povezal. Če smo v slavnati deželi, na koncu je prišla cela skupnost, ljudstvo se je zgodilo v smrti Bese. Je ta knjiga mračnejša? Ne, mislim, da je zelo, zelo
zelo, zelo srečna knjiga, ampak do te sreče v tej knjigi pa zelo težko pride. Je povezana z bolečino in zelo veliko. Bolečina nosi spoznanje do sreče. Ja, tako. Tako kot yin yang, ko se v belem rodi črno in v črnem belo. Ne. Tako je v bistvu, nekje noter je stavek, čez praznino je stekla deklica s pisano rojico. V največji praznini pa čez huškne deklica, prelepa deklica s pisano rojico. Nina, mogoče bi kar prebrala malo daljše odlomke, da si lahko predstavlja. Čistost verjetja. So bile tople snežinke, je gorelo v kaminu. Stene grobo ometane, miza lesena, nam je prtvi z izvezenimi srci. Iz kartonske škatle je izvlekel belo brado, rdeče, vse rdeče in škorne in kučmo in koš. Kreni na pot sanjavo noč, v kateri so otroci zrli v pokanje zvezd. Vsako leto je umiskal dečka in mu prinesel veliko lepih daril. Poletju ga je naslikal prijatelj slikar, s katerim sta bil nekoč crkala kavo v Lavaleti, v turkiznem plapolanju starih kostumov, kolobarila med velikimi oranžadastimi bučami in se smejala, si pustila rasti brke, ko sta potovala med zlatimi snopi luzi in sta bila svobodna človeka. Prijatelj slikar mu je veseli sliko poslal iz cesarskega mesta, kjer je tedaj s konjem galopiral po imenitnem hipodromu, očaran bolščal podobe nakaze starih cirkusov držil v globokem vlažnem mraku in uciden stal pred vrati malega stanovanja v delovskem predmestju, žarjavi betonskimi ploščami in rejnatim vagonom vlaka, v katerem je nabrekla ukrajinka prodajala plastične rože, stare škorne in svoje telo. Telo, obrazo nikdar. Moški, tisti moški, včasih pozabijo, da se nabrekla ukrajinka, da me poljubljajo, to je najhuje. Da, vas lahko portretiram v korzetu denimo, ali s čajnikom naročil, ali z razpetim dežnikom, boso, počesan, veselila je, lahko že jutri. Ah, ne, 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 raje ne. Ne maram, da se kdorkoli dotika mojega obraza. Sej toliko dostojnih ljudi tu naokoli, njih portretirate. Prav, prav, gospa, prostite, meni se zdite prelepi. Glejte, to sliko sem dovršil zadnji soboti. Kako čedna je. Res je čedna. V krajini smo otroci lizali sladki led. Oče nam je prinesel ledene sveče, povezane s pisanimi trakovi in smo jih lizali. Glej, tako deček trepeta, tako silno ljubi. To je povedal prijatelj slikar, da otrok v rokah potnih od znemirjenja stiska leseno peresnico, ošiljene svinčnike in povedal je, da bo prišla tista zimska noč. Zimska noč, da bo za dečka prišla tista zimska noč, ko dobri mož ne bo več prišel. Zimska noc z belimi cvetlicami, v žarenju katere bo še poslednji stopil k oknu in sanjal kolo, medenjake, morja, zvezde. Sanje ne umrejo. To je en fragment. Norico Anoše? Ja, mogoče ta odlomek sem prepoznala v bistvu, ker sem se pogovarjala, poleg svojega pisateljskega dela se tudi aktivna na področju novinarstva in si naredila kar nekaj zanimivih intervjujev z zanimivimi ljudmi. To bi se prepoznala v bistvu. Ja, s prostitutko sem naredila intervju za ono. Daljši intervju, mislim, da dve leti nazaj. In ona mi je v bistvu to povedala, ne, ko sem jo vprašala, kaj je najhujše pri tem poklicu njenem. Ne. In je povedala pač to, kar pove nam rekla Ukrajinka, da je najhujše to, da ti moški pozabijo, da je ona prostitutka in jo hoče poljubljati po obrazu. In ne prenese, mi rekla, da se kdorkoli dotakne mojega obraza. Ne. In to sem tudi razmišljala, da bi bila krasna istočnica tudi za plesno predstavo, ne, kjer bi se celo predstavo v bistvu sukalo varovati svoj obraz, ne, pred
gre tudi za vprašanje intime in osebnega prostora in osebne časti. Ne? Zelo zanimivo se mi je zdel, ko mi je to povedala in sem pač to tle vključila. V zelo drugačni obliki. Ja, ampak tako, ja. Misel pa je ostala. Misel je ostala in ta situacija. Ne? Zdaj razkrivava veliko tvojih pisateljskih skrivnosti, ampak se mi zdi, je zelo pomembno, da pravzaprav dela, ki postajajo krajša in krajša, so res zelo fragmentirana in kot pravijo kritiki, vsak stavek je dvojni espresso. Mogoče bo pa koga zdaj zintrigiral, pa bo iskal še kakšne druge koščke vsakdanjosti v teh delih, tako da vidite, zelo veliko stvari je, ki so res iz vsakdanjika, ne? Ali kako hočem. Norica Ana, ki se je vozila z vlaki gor in dol. Med cvetjem na posteli časa je spala zlata punčka. Bila je najlepša med rožami. Tiha je spala. Po deželi se je z vlaki vozila Norica Ana in vsi so jo poznali. Sprevodniki so se toplo smejali, kadili cigarete in srebali kavo iz skodelic, ki so jih bili nabrali v propadajočem zapuščenem ruskem hotelu. Radi so imeli Norico Ano, ko je prhala izpod štrleče brade in si vlasi upletala stare posvalkane cvetove iz papirnatih, zlatastih ovitkov daril, ki jih ni bila nikoli prejela. Ana, kam potuješ danes? Potujem proti dobroti. V mostu me čaka ljubezen, nihče me ne bo žalil in v torbici imam veliko sira in je pela. Ring, ring, raja, muca pa nagaja, kuža pa priteče, pa vse na tlavno meče. V kiselkastem vonju njenih starih posvalkanih stegen v polivinilastem krilu, ki so bila deležna le redkih naskokov propadlih mož, od katerih bi jo trije ljubili in jo celo poročili, a niso zmogli, saj so trohnobno gnili v poblaznelem nebilu svoje žalostne usode, je kralj zanesljivo prepoznal njeno dostojanstvo. Ona je pela. I'm so funny, funny, give me a little money. Bila je debela in postarana in z vlaki se je vozila gor in dol in pela je. Vlak je stanovitno drdral. Kralj je pomislil, da bi dal srce ptici, roži. Šel je in se poklonil Norici Ani. Cvetični vrtak, ja, to smo tako. Zlata punčka. Ob treh zjutraj se je rodila zlata punčka. Zanjo so mu povedali na ulici. Pili so kavo in z velikimi metlami pomivali vhode trgovinic, z rožljajočim nakitom in pisanimi čepicami in povedalo so mu zanjo, da se je rodila ob treh zjutraj in da je zdrava in da sta si Ramona in njen mož najela sobice v delavskem predmestju. Zdaj, ko se je rodila punčka sobico, revežasta, uboga reviža, ampak deklica je zdrava, hvala Bogu. On pa je vedel, da je starce težko resnično razveseliti in da tisti dan streljajo kleni tetovirani skozi okno od sreče in debile ženske v radosti cingljanje dukatov plešajo med osmojenimi hlebci kruha, med podobicami jabočnih svetnikov iz rumenega medu, ker se je rodila. Da bodo tisti dan z velikimi sirkovimi metlami pometli ulico in Ramono pričakali z darovi, lišpom, lectovim srcem, medenjaki. Ko je šel dan, beračit za preživetje in je sijalo sonce. Slutil je bil plamen strte želje, že davno prej, zlato punčko, v kislim očvari, v žarkem olju kolesja njegovega telesa, v srebrnikavem pršenju strajne lepote njegove osebnosti, ki se je kakor nič razblinjala v živem dihanju spokojne dojenčice. Dihala je, spala, živela je. V delavskem predmestju je nekdo umrl in je bila reka umazana od nafte in vino kislo v kozarci gradavičastih nedeljskih igravcev biljarda v kartonastih ocenih srajcah. Tam so si ljudje prehlad zdravili žganjem,
in ženske so si kar same barvale lase. Mož in žena sta spala na kauču v kuhini med koruzo, milimi rožami in perjem uskupljenih rac. A rodila se je zlata punčka. Cvetlični vrt. Najprej je citat Maje Centa. Vsaka guba je pesem zgodbe nas, ki smo, in tistih, ki so odšli, ostaja. V gumjastih škornjih je zagazil med sočne pisane cvetlice. V njih je plul kakor v morskih travah. Jih trgal cvetlice, ki so bile njegovi porazi, ko je bil poražen. Ko se ni zgodilo, smetanaste cvetlice, trgal jih je poraze, velike razpaljene ljubezni, prisanjene spomine upanja, ki so kot ostareli utrinki ugašali v oranžni buči naprezani. Med cvetjem na posteli časa je spala zlata punčka. Bila je najlepša med rožami, pihala je, spala, klecnil je obno naposled. Se je od tedaj prvič dotaknil. Prej je bila kakor meglica, misel, ustrajna pekoča konica nabrušenega bojoneta usode. Zdaj pa je spala tam med cvetlicami, bila je tiha in lepa. In potem je prišla moč, da jo je pobožal. Pobožal je zlato punčko. V gumjastih škornjih se je vdiral vlažno zemljo. Uspelo mu je. Pobožal je zlato punčko. In s polnim naročjem cvetlic je stopil naprej. Tja, ki se je končalo in so na plan kukali na brekli polki mnogih rojstev. Zlata punčka se mu je nasmehnila. Smehljajem globokega razumevanja. Bleščeče razsvetljene lune, ki je ušla iz zelenkastih vlažnih meglic močvare votle do končne jalovosti. Umrl bi za zlato punčko. Zlata punčka se mu je smehljala. Umrl bi za zlato punčko. Tako je s tihim korakom šel čez cvetlični vrt in je prišla milost, ki je bila večja od sreče. Ramona je šla umret v belo školko, potem je bila samo še ljubezen. Ljubezen. Mislim, Nina, da potem nimamo več kaj. Hoda, če imam došlo vprašanje. Lahko vprašam, a vi tipkate? Ja. Ampak na 10 prstov, zelo hitro. Zaradi tega, ker je to ena neobičajna stvar, da na odločbe... Ne, to sem pa jaz pripela. Pardon. To je zavajanje publike. Zastočajno še. Ne, to sem jaz, ker imam še v fajlu, ne, sem jih poslala, pa me je pa sprintala. Jaz pa skušam nekak papir gledam skozi drevesa in bi želela, da je več dreves in manj papirja, zato vse uporabljamo na obe strani.